Jaka hvale, jaka držimo pesti za njegov nastop, še vedno je v dobri formi, malce utrujenosti je že čutil po koncu novoletne turneje, kam ne se Jaka na tej skakalnici, to je bil še en odličen nastop. Bravo Jaka, lahko smo zadovoljni, tudi proti Poljski bo Slovenija po zaslugi tega skoka hvale nekaj pridobila. 126 metrov, Jaka hvala. To je bil kar 8 metrov daljši nastop od Poljaka Mietusa. Jaka je na tej skakalnici lani debitiral v svetovnem pokalu in takoj tudi osvojil točke. Na drugem mestu je Slovenija, to je pričakovano, vendar razlika v primerjavi.